Prva je, da se zato reče, okay. In zdaj to vena so želi Bogu, zdaj se to vena, da se zadeva to vena, ko se še do tako in tako in na drugo stran. Roki so vam Bogu, da ne vem. Tako je, sam iz kolena, iz enega Boga na drugi Bog. Čist, počasni, gibi. Okay, se dvigneš, eno nogo iztegneš, eno prikrčiš, iz tega položaja greš počasi po eni nogi in se poravnaš, greš spet počasi po bližnju in se poravnaš zadnjič. Okay, menjamo nogi, druga noga, spet počasi po bližnju, se poravnaš. Enkrat. Ok, še zadnjič. Ok, super, se ležeš na hrbet. Eno nogo pokrčiš, se primeš pod kolenom. Prvo, čisto enostavno, samo iztegneš koleno, koliko gre, popustiš. Ok, iztegneš, popustiš, kar delaj. Zdaj je logika teh dvaj, čisto enostavno. Probaš razmišljati o vseh mišljih skupinah. Predvsem pa v tistih mišičnih skupinah, ki bo na treningu ne bo aktivne. Z vidika preventive so to verjetno mišice zadnje lože, sprednje stegenske mišice, mišice trupa. Zdaj, če pogledamo regeneracijski trening po tekmi, lahko isto to narediš pred treningom. Ok, da spet neko muskulaturo samo aktiviraš, menjaš nogi. Okay, to izvedemo z obema nogama, zdaj naslednja vaja je, roke imaš v trupu, zdaj naredimo povezati, koleno potegneš pri sebi, da iztegneš, pokrčiš, spustiš na tla. Ko ga spustiš na tla, se probaš, da se dotakneš za peto kalo, ok, to je noga spet zraven. Torej, koleno k sebi, iztegneš, pokrčiš, iztegneš nogo, spet k sebi, hop, izteg. Okay, druga noga. Zdaj zraven zadnje lože so zelo pomembne mišice, tudi po gibalki kolka, ne? Torej tudi ta gib je zelo pomemben. Ok, pauza. Zdaj, kako bi lahko to vajo, če se postavno naredili tako, da bi še dosti aktivirali mišice? Bok je v zrak, to bi bolj še bolj zadnjo ložo aktivirali. Probajmo aktivirati kopičnih trebušnjih, tako da bomo probali zvajati za tema nogama, ampak s tem, da bo ena noga aktivna, druga pa bo samo v zraku. Ok? Torej, z teh položaja, leva, obe noge boš praktično v zraku, eno pokrčiš, iztegneš, druga vedno v zraku. Hop, spostiš in zamenjaš nogo. Sedi, hop, pokrčiš, iztegneš. Ajde, probaj. Aktiviraš trebušno mišico, tako, ko boš pokrčil koleno, trebušna mišica praktično ne bo aktivirana, ampak v nekem delu pa bo. Zdaj ta vaja je zelo nizka intenzivnost, tako da aktivacija trebušne mišice na tak način je zelo enostavna. Ok, super. Spustiš noge na tla, imamo naslednjo vajo. Stoja noge na razen. Dvigneš eno nogo, počasi pokrčiš v sebi, iztegneš in zdaj s to isto nogo se približaš diagonalnim rokom. Ok? Spet jo vrneš, pokrčiš, dip, druga noga. V sebi, iztegneš, proti diagonalnim rokom. Daj, probaj. Ko pa k diagonalnim rokom. Tako, spet hop, pokrčiš, nogo iztegneš, pa greš za drugo nogo. Ok, super. Pauza. Se postavimo na vse štiri. Najde se postaviš na vse štiri. Prvo gremo čisto enostavno, malo raztek hrbta, pa ledvenega dela.
naredimo grbico, kot narediš grbico, torej glava med ramena, krbo preven in kontra, hop. Tako se posločiš in spet praviš krbo bolj. Se posločiš, viš. Ok, super. Iz tega položaja bomo zdaj za začetek samo dvignili diagonalno oziroma desno nogo. Ok, samo desno nogo. Iztek in spustiš. In druga noga. Ajde, iztek, spustiš. Ok, počasen gib. Ajde, kar delaj. Aktivirajte trebušno mišico. Cilj je, da čim manj se gibaš v boku. Ok, torej prej, ko boš naredil ta gib, napni. Okay, na pri drug predtem, naj bo to čim bolj kontrolirano. Počasen si gib. Tako, ja, počasen. Bolj bo počasen, težje bo, ne, ker možeš ta gib res nadzorovati. Ok, super. Dodamo še malo težjo vajo, ista fora, s tem, da zdaj hkrati dvignemo še roko. Ok, greš do tam, zdaj. Hop. In počasi spuščaš. Spet, hop. In počasi spuščaš. Ajde, probaj. Torej, cilj te vaje je aktivacija trebušne. Zdaj, kako bi se igračali, kako se premikajo, dobro. Cilj je samo, da jih probate počiti, da aktivirajo trebušno mišico, da ta gib naredijo počasi. Naredite ga čim bolj počasi, ajde, probaj ga narediti počasi. Tako ne zategovati končne položaje, ne zategovati končne položaje, samo počasi ga narediti. Ok, super. Iz tega položaja se sam postavimo položaj sklece. Ajde, položaj sklece držiš, čisto enostavno. In zdaj bomo pritegnili desno nogo proti desni roki. Hop k sebi. Zadržiš. Počasi nazaj, druga roki. Proti roki. Nazaj. Proti roki. Nazaj. Super, gremo še naprej. Zadnjič, ok, spustiš. Si spet vseh na vseh štirih. Zdaj bomo naredili naslednji gib. Dvigneš desno nogo in jo počasi pritegneš ob boku na začetno mesto. In ponoviš z isto nogo, petkrat. Ajde. Cilj je, da te vaje naredijo čim bolj počasno. Ok, tudi prej, ko so naredili ono vajo, ko narediš diagonalni stek roke pa noge, ne zategovati močno. Zdaj, ok? Je lahko za rečenje del škodovne vode. Zdaj, tudi ko delaš počasi, delaš za to, da takrat res aktiviraš vse mišične skupine. Ker če narediš hitro, je lahko ta gib najfiktiv. Ok? Vse to se dosti enostavne vaje, pač samo moraš razmišljati, kjer je mišične skupine, vse probaš vključiti. Zdaj, se zamenjam nogo? Ne, moraš zamenjati. Ok, se dvigneš. Stojiš, zdaj imamo čisto enostavno vajo, lahko pokrčiš eno koleno in počasi odpreš na ven in se vrneš na začetek in drugo noge. Koleno gor, hop, počasi gor. Ok, aktivacija določenih mišic in skupin plus tega, ko stojiš na eni nogi, že avtomatsko vplivaš na tudi na vago propriocepcije, torej ohranja ravnoteženega položaja na eni nogi, hop, preš, spet pripravljaš gležen, koleno, kolk na trening. Čisto enostavno, ok? Torej, iz vsakega izoliranega počasa na hitro. Zdaj, kako bi še lahko to delali? Ok, pauza. Zdaj, ta del se lahko naredi v taki obliki, da to stojiš, pa delaš na mestu. To skrat pa klubo naredijo tako, da kar postavijo na ključne rekvizite in zdaj vsakemu rekvizitu dajo nalo. Zdaj bomo to tudi probati, ne? Te, bom pokazal, tečeš po prostoru, ko prideš do elastike, če vidiš, da je vmes prostor, ko skočiš, a lahko samo zadržiš in v tem položaju še narediš na njih. Ok? Če prideš do klobučkov, pritečeš do njih in probaš čim bolj natančno skipati med njim. Ok? Po prstih, čist počasno. Ok? Tukaj pritečeš, ovo dolečka, skoč, eno, ovo in počasi, katerega se pušca, pritečeš do njega, poskočiš, zadržiš pol.
ekipe se lahko igrati. Ok, to je zdaj dosti vprašanje. V skoču, spane, narediš, narediš v spanj, kako se lahko igraš. Samo da imaš neko logiko, da ti je. Ok? Ali ti če vidiš, da ti pripustite količine, po prstih, čim bolj mediti, na kratko, počasni gibi, čim bolj počasni gibi so. Kontrolirani, po, po, na ne, počas, na ne, na ne, na ne, na ne. Boja. Ok, kozor, kako vidim vsem bliže, moram imamo en način. Ustavimo prstvo, delamo vaje mobilnosti, kažeš, statično. Iz statičnega lahko greš dinamično. Še vedno cilj je priprava mišičnih skupin na trening, dvig temperaturi. Čisto enostavno, ok? Zdaj to je spet primer za starejše selekcije. Pri otroci bomo skušali to čim več delati za žogo. Ok? Kako delati za žogo, bomo to pokazali. Imamo 5 žog, ajde greš Amar Daša, da se šli. Ja, to zameš. Koliko se ne vedi? 2? Daj to ena žoga da zmeni. Ste Amar, ni trojka, daš to žogo na porej. To bi pa par, dva par. Da ne ena žoga. Ok, v parjih se postaviš ena za to proti tega. Ajde, z obrazom sta obrne ena za proti drugega. Mi to 2 metra za parje. Ok, daj prva je. Stojiš na ene nogi, žogo počasi. Ok, super, imamo naslednjo vajo, mi podaš vajo s poplatom, mi podaš žogo s poplatom, jo zaostavim, uskočim, hop, okrog, uskočim, hop, okrog, ok, mi podam s poplatom, ajde, dobro, dvakrat isto, ok, sem si podal, dobiš drugi žogo, narediš to za drugo, ko prestapla žogo flanke, delaš čisto čas, čisto čas, čisto čas, probaj to drugi, najde. Predstavljamo si, da ima vsak igralec svojo žogo, primer za selekcijo videre. Kako bi zdaj lahko tam vključil ta efekt, da bi nekaj dal različne gibe? Vsak vodi svojo žogo, zaostavi in otrokom daš zaforo na vodilo, da poskušajo narediti varanje z dvojnim prestopom čim bolj počasno. Da tekmujejo, da tekmujejo, ker je narediti čim bolj počasno varanje z dvojnim prestopom. In najkrat boš mogel zdaj delati to. Mislim, ko si na eni nogi, ko spreminjaš položaje, že delaš na nek način proti percepciji. Ok? In to bomo zdaj proti tisti, ki imate droge, tečete in ko vam rečem, hop, se zaostaviš in narediš varanje z enojnim prestopom. Samo enega prestopiš in žogo potisneš zunaj delo stopala gima. Ok? Razumemo? Ajde, tudi, ajde, tudi, ajde, tudi, ajde, tudi, ok, hop, ajde zastaviš, enkrat prestopiš in si potiš, da se zume delo še spet hop, ajde. Na moj znak sem da zastavil in potegno žogo v sebi in zapet, čim bolj počasno, ajde hop. Sebi in zapet, imamo na sebi, sebi in zapet, to je tudi dalje. Ok, hop, razumemo? Logika čisto postavljena, torej čisto počasno ti bi kontrolirano. Imamo primer, vrsta, žoga, tvari, probamo še z elastikom. Ajde, stopim vsak svoje elastiki. Zdaj je dost ekip tudi na top nivoju začne ponavadi ta del predogrevanja z elastikom. Pa imamo to z varianta 1. Zdaj prva varianta bo, ajde, stopimo na elastiku, vem, mogi daš med elastiko, elastika naprej v roke. Ok, tukaj imaš vrče neko molce ob telesu,
držajo, sam delaš dva koraka na stran, dva koraka na drugo stran. Ajde, kar gremo. Ko to delaš, da probaš biti čim bolj trd, celo telo, da napneš, ne boš. Ok? Ok, kar delaš, iz tega položaja se začnemo pomikati diagonalno nazaj. Ajde, skup, pa diagonalno nazaj. Ok, pa diagonalno naprej. Ok, pauza. Spustiš roke, spet elastika na tleh. Stojimo na eni nogi in samo eno nogo odmikamo. Ena, dva, tri, štiri, pa zagremo druga noga. Stojiš na eni nogi. Ok, super. Elastiko. Sem enkrat sem zapretiš okrog noge, stopala. To je, bravo. Spet napneš k sebi. Zdaj aktivno potisneš nogo k sebi in na tla. Spet pol k sebi in na tla. Boke so vedno pokrčene. Ok, napni trebušne in na tla. Ok, iz tega položaja držiš elastiko, narediš pritek k sebi in greš počasi v elastiko. V elastiko, hop in gor. Vse v času hranješ, elastika te enkrat te vleče, drugi če moš potiskati. Hop in počasi v elastiko. Tako stojna noga se pokrči. In dol. Ajde, kar še naredi kakšno potiskati. V sebi, struku naprej, potisneš nogo. Ok? Torej, variant je podobno. Spet aktivacija določenih mišičnih skupin z ramenom priprave na trening. Ok, torej, če si predstavljamo trening, naredil bi ta del na bilo kjeri izmed teh načinov. Ali na začetku z elastiki, brez elastike, na bilo kak način. To traja približno 15 minut tega dela. Ok, 15 minut tega dela narediš in potem lahko greš ta del narediti še malo bolj dinamično. Zdaj, ko narediš dinamično, ponovadi vključimo žogo. Torej, gremo zdaj 5 igralce na ona dva oranžna stožca, 4 igralce na to stranu. Ok, tečeš in narediš počas
čas ljudi bi, da čim, bolj, čim več neke stabilizacije in ohranjanja na določenih področjih. Enjeno? Ok. Ta prvi del mobilnosti smo zdaj zaključili, tako da imate malo nabor vaj, malo predstave. Zdaj bomo šli na drugi del, na propriocepcijo. Okay, torej, dele propriocepcije smo zdaj že spoznali, ko smo delali na en nogi, ampak še bomo pokazali par variant. Ok, pridete sem, se postavite dva, sem na, ta stor, na te stožce. Ok, gremo tudi dva za to glasnico. Dva za to glasnico. Ok, pa imamo še eno postajo. Tu se lahko. Okay. Začnemo te tu, ok, si da še lastni dok. Ok, okay zdaj v tem držaju, boš sam naredil skipping, se drineš naprej in pristaneš na eni nogi. Ko boš pristal na eni nogi, te boš ostalo v reku. Ok, ali poskipaš, se drineš, pristaneš, hranjaš, ok, poskipiš, gremo nazaj. Ali skipaš, druga, skočiš, pristaneš. Te vlečem, ajde, hranja, ok, poskipiš, gremo spet. Ali kar gremo, skačeš, ajde, kar, skok, naprej, okay. Ali skok, držiš, ohranjaj, ok, pa gremo nazaj, ajde, druga, hop, ohranjaj, ok, torej rušenje ravnotežnega položaja, spomočujem vas na trije stene, en delo, v redu, tu imamo naslednjo vajo, daši pa šok, ok, stopiš malo nazaj, stojiš na eni nogi, premikaš stožec v različne položaje. Ko premakneš stožec, mi vržeš žogo in jo moremo loviti za slabšo roko. Z eno roko, hop, vrnem nazaj. Drug stožec, drug položaj. Vržeš, hranjam, vrnem. Ok, to je ta vaja. Tu vam uči se postavno, kjer še zaplazim. Pestiš se eno nogo stopiš na blizino, hranjaš, daš se pohvatno držo na tri. Daš, pokoj, vrni. Nazaj, postavim, zadržim, daš, vrni. Ok, zdaj ta blizice so dosti neugodne, če se malo premalo napravljajo. To je, torej, da si dam logiko. Najboljše je začeti z to vajo na belem stopu, ker je najbolj enostavna, ker je največja. Tako na površina imaš največ položaja. Pol naslednja bi bila ta z elastika. Šele zadnja je stala v tem bazinu, okay? Ker je najmanjša podobna površina in je najbolj treba stati. Ok, malo še pozora. Skipaš, zadržiš, primiš v roke, vrne za to na levo stopalo. Ajde, pasaš na to, skoči, zadrži v roke. Ok, to je ajde, to ajde. Skočiš, držiš, malo pustiš, pusti, gre nazaj. Trpimo reči, ano, ok, dovolj je, par sekund, ok? Zdaj pa se ti kar premika, ano, pa greš malo to stran, to. Kar, pek, ajde. Joj, ajde, se kar reči, vidim, ne, zato da ga mogu, to sem čas. Ja, na čas, ne. Malo pa smo pa, ne, skoči. Ok, menjaš, ajde, še to podpara, proba. Ajde, probaj ohranjati ravnotežni položaj. Meni bo kakšno koleno. Ok, pauza. Razumemo teh par osnovnih vaj. Ko govorimo o propriocepciji, ko delamo več zaporednih teh vaj, zna biti to zelo naporno, ker so te to je ogromno enih malih mišic, ki so morajo biti skozi aktivne, da to ohranjajo. Okay, tako da, če govorimo o treningu propriocepcije, bomo mogli narediti več zaporednih takih vaj. Drugače pa, ko bomo pol videli, je predlog, da te določene vaje držemo to vadbo za noč. Sam vmes držemo, da bo vajo, naslednja vaja vadbo za noč, oziroma neka vaja, skrica. Pa pol vsaka tretja, četrta vaja vadbo kažem tako. Še zadnjo vajo pokažemo pri propriocepciji, ki je na nek način lahko ekstrem, nič hudega ne bo, stojiš na mesto, jaz se možem pomerim, skočiš, tako da skočiš čisto na razno v
Ok, to je tudi ena izmed takih vaj, kjer je neka progresivna smer pa nepredvidljiv položaj postavljen v kratce. Ok, torej sploh, da je to spovezano z momentom. Ok, propriocepcijo smo pokazali čisto kratko. Vadba za moč, pokažemo osnovne vaje, ki smo prej o njih govorili tam na posnetku. Gremo prvo probati sklecev, vsak stopi spet za svojo elastiko. Ajde vsak za svojo elastiko, če nimaš, se tako postaviš en zraven drugega. Leže se v trebu, noge postaneš, postaviš širini boku oziroma malo širše. Noge, torej malo razen, tako, glava usmerjena naprej, tako, roke bote postavili. Roke bote postavili v telo. Pazi, če imaš kožolce, nimaš jih čisto s telesom, pa tudi ta kratno glavonalno vse. Okej, trupi osmerjen naprej in zdaj iz tega položaja, ko smo postavljeni, prvo stisnemo rit, ali stisneš rit in se samo dvigneš. Okej, in se spustiš, spet pa trebi. Ali še enkrat stisneš rit in se dvigneš. Hop, in zdaj provamo narediti sklec. Ajde, dvigni se. Naredimo sklecev, počasi gor, hop, počasi dol, hop. Ok, se spustiš, ajde še enkrat bote naredili s tem, da vas jaz spustujem, ajde preklavi se, ajde se dvigneš, ajde trup, nekog ti podamo, in sklecev, ajde. Ok, spusti se. A že opazite, pa veš, da te kaj napadne, ne se pozvajamo. Če ima največ trenutno? Prosim? S trupom, ne kar padajo in boki dol, ne. To je največji problem. Torej, že iz tega vidika, zdaj pa si predstavljate, ko dosti krat treneri dajo vojaško sklecev. Torej, da še moraš skočiti, pol se za silo prideš do to. To je taka obremenitevna hrbe, če si že tu malo pripadite. Že vse je logično, oni so glih v tej fazi, zdaj te pubertete, da jih zaključujejo rast, je ta mišična struktura še ni tako razvita. Ok? Zdaj bomo pa šli v naslednjo vajo. Iz tega položaja sklece bomo naredili krpne leg. Spet si v tem položaju, s tem, da zdaj komolce daš pod telo. Ok, komolce pod telo. Spet bo ista fora. Preden bomo dvigeni trup, bomo napeli ritm. Ok? Pa stisnili trebušne mišice. Tako da dotiš na ritm. Tako da to bi šlo na ritm. Roke naravno še odsnemo, vsi se vedemo. Hop, ajde, dvignemo. Zdaj v tem položaju držiš. Ajde, drži. Noge, širine, boku. Ok, spusti. Zajedno počinu noge so širine, boku, širše. Ajde, da vidimo, kako bomo zdaj lahko težili tovar. Ajde, hop, dvigneš. Nagni trebušne, tako trup poravnan. Glava v podaljški trupa, ne gledaš preveč gor, ampak sam v podaljški trupa je. Probaj dvigni desno roko. Ok, spustiš na dva. Spustiš na dva, spusti se, pauza. Kaj se zgodi, ko dvignemo roko, ko ste vedeli? Tako je rotacija trupa, se začne prav. Torej, to je že znak, da še oni niso pripravljeni na tovaju, čisto je osnovno. Ok, ko bojo oni meni to stabilni trup, da bojo začeli lahko te gibe, delati se bo zgodilo to, da bojo štiš iz tega položaja, da bojo štiš to. Ok, da se nič matriš na trup. Ok, ajde, gremo še nekaj gor, držiš. Zdaj bomo dvignili samo desno nogo. Ajde, hop. Ok, pauza, spustiš. Še ena zadnja varianta, ki je to zanimiva za plen. Ja, mogoče tudi lahko delamo krajši čas, pa efekt večji, bo pa naslednja stvar. Postaviš, kot da se postavili v plen, ko se dvigneš, bote na moj znak naredili, ko da hočete prste vleči proti komolcem, pa komolcem proti prstem. Tok skup se boš tisnil. Ok, ko da hočeš narediti to tako, skup. Ok, ajde, probamo. Dvigneš se, ajde, hop, komolce k sebi, prste proti komolcem. Pauza. A bila kaj teže? Ha? Ajde, gremo še nekaj. Ajde, gremo še nekaj. Ajde, gremo še nekaj. Ajde, gremo še nekaj.
pri Bošnjaku je ena največji problem, ki se pojavlja zdaj, osnovnošolski kartoni so ponovatno narejeni, da je eden izmed testov Trebušnjak. In kako so ponovatno Trebušnjaki osnovnošolski kartoni? Dela te šolko? Ali primeš mi za noge? In zdaj ti moraš koliko eni minuti, ne? Čim več. In zdaj on drži in kaj mi dela? Kaj je v tem položaju? Koliko je aktivna trebušna mišica? Koliko je v tem položaju, ko nema? Skoraj nič. Okay. Zdaj, ko mi delamo trebušnjak, je cilj vaje, da postavimo mišice v tak položaj, da bo čim dlje časa aktivna. Zdaj pri otrocih, kar lahko reči nazaj, je ena izmed najlažjih mogoče stvari ta, da jim rečem, da pokličiš kolena, ali da si pokliči po kolena, roke postaviš po bližnje, zdaj gledaj glava, odnovačna grupa, z konicami prsta se poskušaj dotakniti bližnjo in ko se spustiš nazaj, se poskušaj zadržati, ne da se z lopaticami dotakneš tako. Torej narediš to, hop in gor, in gor, in gor, z lopaticami rečeš do gor, z konicami prsta pa probaš se dotakniti bližnjo. Ajde, probaj. Čist krat ekip je. Ne se čist posvitava kot konca, kot koliko konča. Ok, pa. To je mogoče en tak izmed variant, da boš prišel neko amplitudo giba. Čeprav zdaj, če bi postavili še višjo amplitudo, je vlada. Na 50 stopinj še večji, ampak že ta gib je takšen, da za začetnike čisto prekročimo na tak način. Izogibajmo pa se temu, da se čist do konca dvignemo, pa se da se čist do konca spustimo. Ok, to smo zdaj dali skozi tudi osnovne vaje za moč. Pokazali bomo pri vadbi za moč mlajše selekcije primer vaje za moč U9 povezave za žogo. Imamo 5 igralcev na svoje žoge, najde ostali stikaj, to izpredamo. Prva vaja bo, imamo tudi žogo, prostoro, sezonalo, nikoli posešti. Torej, se potem položajo in premikaj žogo za žogo. Ok, najde. Prva. To je ena, mogoče najtežji vaje za mlajše selekcije vodbe za moč. Ok, naravimo neke izolirane vaje, ko se vodbe na tak način bilo. Ok, pauza, gremo od druga štika, sučite, imate žoge, naslednja vaja bo, stisne žogo v kolena, postaviš se vse štiri nazaj in se premikaš v tem položaju. Naprej, nazaj, premikaš se tudi bočno, ajde v vse smeri. Boke probaš potiskati gor, glava je koliko se da podaš v trupa in tako. Ajde, probaj. Ok, nič ure. Ok, ok, spet ena osnovna vaja, ki lahko vključiš v del, da eni delajo navajanje, drugi pa delajo kako osnovna vaja. Ok, čim močneje stisne žogo, koliko lahko skupaj. Ok, tisti, ki nimate žogo, priteče zraven, jaz jo stiskam in jo primim, pa jo vleči k sebi. Jaz pa jo stiskam. Ok? Naslednji, pa tečemo. Ok, razumemo? Tečemo na moj znak. Stavite vi takoj najdete igralce za žogo, pa najdete žogo. Gavi, tu tečemo. Ajde, pot! Ok, pauza, meni je drugi na drugo vrteče, da si zupravo, da je vrteče. Ajde, da je vrteče, da si zupravo, da je vrteče. Ajde, pot! Ajde, daj! Ne, meni je, ajde, če zadnje, ajde, gremo. Tečeš.
Okay, pokažemo še eno vajo z vlečenjem in potiskanjem. Razgledimo se za 4 pare. Na trojka pride vsem. Brez rok. Eno para se postavi na to stranko ručko, drugo para se teh palačik. Tam, ko je trojka, eno. Okay, vajo pa se. Prijama se za roke. Ajde, možno. Imaš mišljico, zdaj si rekel član. Cilj vaje je, da te jaz potisnem k sebi, pa da ti stopiš na pomoč. Ok, ne smeš stopiti na pomoč. Si pripravljen? Ajde. Ajde, ti pa mene potisni. Ok, ena zelo enostavna in zanimiva igrica, s katerim delaš ogromno moči. Okay, smo, tekmujemo, ajde, hop, ne, kar kroči ta blok po kutku, ajde. Ok, pauza, pošli še enkrat. Ok, pokažemo še eno stvar, preko katere delamo, vplivamo na preventivo. Rekli smo, da je ena izmed sredstev, vplivamo na preventivu tudi specifična gibanja. Specifična nogometna gibanja. Tam imamo zdaj pripravljen en poligon, preko katerega lahko vključimo tako vadbo preventive, torej da imamo neke gibe vmes, ki so pomembni za in stabilizacijo in za, ne vem, tudi osnovno moč. Plus tega pa lahko vplivamo na tak način, da dodamo vaje, ki so specifične za igralno mesto. Ok, ta en poligon, ki je meni mogoče najbolj priljubljen, ki pa najbolj enostavno ga zapostaviti. Stopite dva kmeni. Rečemo, da imamo osrednjega branilca. Okay, pri osrednjem branilcu so najbolj pogosta gibanja, ne vem, skoki, izbijanje žoge, udarci z glavo in podobno. Zdaj bomo probali pri poligon to vse vpeljati, hkrati pa še razmišljamo o preventivi. Prva stvar, branilec doskrat izbije žogo s notranjim delom stopala. Prva stvar, uskočiš, zadržiš, vržeš, hop, vrnem žogo. Ko sem to naredil, se ti začneš premikati proti sredini igrišča, jaz pa tečem s pogledom na tebe. Ok, druga stvar, se odmaknem, vržem žogo v zrak, jo udarim in po udarcu, če nisem naredil to uskoko, naredim še dodatek skok. Znači, pa imam uspeh, to naredim. Skoko pristanem, zadržim. Ok? Ko smo to naredili, se začneš premikati proti temu modrem skoščcu. Ok? V tem položaju branilec ima dosti krat še dojem. V tem položaju pa ti imamo žogo, ti se premikaš nazaj in vlečeš, jaz vlečem se. Ajde. Hop. Ok? Ko naredimo na mene, kručka smo konec. Stečeš ti na modrem kruček. Ajde, ko stipaš, skočiš na eno nogo, hop, vrneš, tečeš, udari v glavo, hop, skočiš, če nisem uspel tako, tečema, primema, ajde, meni. Ok? Torej, en taki organizacijski zvojen stan, pa še vključili smo najpogostejše gibanje glede na igralno mesto. Zdaj na tem poligonu najlažje delo 4 igralci, da pa se to zveže. Želimo vrnati štiri, ajde drugo še zame, da se postaviš nama, da ti si pa razgledati. Ajde držati vse, postavi se samo na zelo, da ti pravi dovarja. Stav, da ima en cel krok. Zlo, ajde gremo. Skočiš, kop, tečeš, probaj ga skop, zadari celavo in pristavi. Tako, stečeš, primeš, tečeš. Ajde, puščete, ajde drugega pomaga. Tako. Ajde, gre to na moment kuček, začnemo znova. Ajde, poskod, hop, vržeš, tek smo gledamo na žogo, tako vam pa vržeš, dobro je sva, podari, super. Ajde, stečeš, primer žogo, vleči. Ok, hvala. Ok, zdaj, če razmišljate malo bolj široko, bi lahko izbral določena gibanja za, ne vem, reziste, za napadalce. Bi dal pač neko drugo nalogo, hkrati pa bi še razmišljal na preventivu. Preventivo smo mes videli s tem, da pristane,
Moc smo videli s tem, da vleče, imamo še poskok, imamo tehnične elemente in to je po moje vaja, ki je najbolj primerna, če pogledamo z vidika kondicije pri mlajših selekcijah. Da povezuješ vse stvari hkrati. Nesmiselno je zdaj delati samo eno stvar ločeno, ampak probaš narediti en poligon, v katerem povežeš 5-6 stvari hkrati. Ok? Taka zelo ena enostavna vaja, ki se lahko igračkaš z njo. Tudi pri mlajših selekcijah, ki je to zanimivo, finta in je, lahko imaš taka dva poligončka postavljena nekjer v potu, delaš normalen trening, šibaš tja, narediš 2-3 minute te ponovitve, poligončka se vrneš na trening. Ok? Tok, da malo razbijati trening. Pomoč se lahko je tako način igrati. Ok? Zdaj, glede specifičnih gibanj, smo govorili, da je tudi igralna oblika primerna. Ne? Ker se to ta gibanja, ki se v nogometu največkrat pojavljajo, mi bomo tudi pokazali eno vajo. Tebi je cilj samo, da se druge dotakne. Ko se amar dotakne druge, v tistem trenutku, ko se dotakne druge, vsi stopite na eno nogo, in amar tiste počasi, da se druge, da se druge, da se druge, da se druge, je v naslednji igri v sredini branilca. Razumemo? Simuliramo eno, najde se podajamo, Amar se potakne, najde Amar se potakne, po vse eno oro, najde Amar se potakne, še vamo se potakne. Po, si v zadnji branilci. Amar, si v naslednji igri v branilci. Razumemo? Najde gremo še enkrat. Po, pravni se nemo. Ajde. Katero vključimo čist enostavni element v skupu meni na eni nogi, pa že lahko govoriš o preventivu, pa tudi vse, ok? Tako, pa tudi za gibanje. In specifična gibanja bo še dva, da bo določene prokrati, da bo določene lavo. Primer, imamo pisci sredi, skočovati do vse, samo zelo nekaj, Amar si na plazini,
čisto enostavna vaja. Torej si v tem položaju, diagonalno potisneš roko in greš z diagonalnim komolcem proti diagonalnem kolenu. Narediš 4 ponovitve in menjaš roke. Okay? Opcija je, da znotraj vaje takoj menjamo, da dela ena ali druga stran. Če delamo dve seriji, v eni seriji delo po eni diagonali, v drugi seriji po drugi diagonali. Igralec, ki ima pauzo, ima aktiven odmor, delaš vaje na vajanja okrog blazine. V vse smeri. Se igraš čisto svoje. Ok, v vse smeri. Menjeno okrog njega. Drugo vajo imamo. Elastika. To tudi kaj smo že prej delali. Torej vaja, ki je lahko za preventivo, je lahko tudi za moč. Vigneš k sebi, držiš in v tem položaju se postaviš. Premikaš bočno, v eno smer, drugo smer, vse smeri. Kaj ne probaš, tako ni elastiko, tudi trupa. Igralec, ki je zražoval. Se premikaš okrog njega in mu poskušaš dati med noge. Seveda, probaj malo bolj izpravo. Ajde, prijaj. To bom dal tudi jaz. Premikam se v vse smeri. Čakam trenutek, bom dal tudi jaz. Ok? Menjeno. Imamo naslednjo vajo. Medicinka. Zdaj imamo tu čisto lahko medicinko, dvokilsko, ok? Za to stvar so tako, da to so že skoraj 15, je to čisto ok. Imamo vajo, začneš vedno tako, da je medicinka. Dvig medicinke, postaviš se pod medicinko, postaviš roke na medicinko, hrbet je poravnan, dvigneš, k sebi, v zrak, ok, počasi, počakaj, da se ustavi, spet, hop, dvigneš, k sebi, v zrak, vrk, ok, ker zaločeš in poslušaj. Drug odpara, si ob njemu, delaš naslednjo vajo, k sebi, probaš zadržati par sekund, požongliraš. Pustiš, druga roka. Hop, vržeš. Ok? Naslednja vaja. Propriocepcija, stojima na eni nogi. Ne, vsi malo, kjer nam si desničar. Stojima na levi nogi, daš mi drugo. Igrava nogo tenis, preko velike ključko, na eni nogi. Ali enkrat se lahko odpira. Naslednja vaja. Spolni del trupa spleca. Postaviš se na spleco. Prideš do te opire. Narediš spleco. In se potikaš vse štiri. Potikaj v spleci. Pop, prop, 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 prop. Spleca. Ok. Drug odpada, tukaj, ko te prišli, delaš poljubne navajanje na drugo, z naslednjo nalogo. Premikaš se naprej in se poskušaj čim hitreje zaustaviti. Spet delaš eno drugo vajo, poskušaj zaustaviti. Ok, sam se poločaj taj, se moraš res hitro zaustaviti. In eno, lojtrca, tip, lojtrca, dva do tip. Eno, dva, ki pride do sem, primeš kotuček, premakneš okrog noge, daj, hop, hop, ven, okrog, daj, hop, hop, ven, okrog, daj. Ok? Vedno, kaj delo drugi žoga, bo bo delo. Tukaj, tvoja, pri vseh štirih, pri vse smeri, hodiš naprej, in v tem položaju se takoj postavi želitec. Ok, in spet. Čim ti treje naprej in se prestaviš. Ena. Tukaj. Tukaj imamo eno vajo. Udarci za žogo pokažem. Prideš ni sem. Stajmo boljši požogiti. Ena zanimiva vaja, ki je tudi zanimiva z vidika aktivacije na boljši. Ok,
Ne, tako ko izključimo, biti je vaja stokrat težje, ker on nima, ne more se pripraviti ta vajec, ok? Torej mora še dodatno, ko ste prišli sem, probaš to delo, ja? Ok? Tu malo spadni korak, čisto naslavno, spadni korak, paziš na položaj trupa, noge, ko narediš spadni, če se enkrat dvigneš, zazimaš. Bok, dvigneš, zazimaš. Zadnja, kažem na zavar. Začnemo. Tekmujem. Preval. Narediš preval. Primeš eno iz nekoračik in dovoj vsi 4 grama tega vrstva. Vedo? Grama dokler en ne zmaga, torej premak premikamo tega. Vsi? Ker to skrat delamo stvari samo v eno smer, razmišljajte vse smer.